Spet ta v čakalnici. Če hoče do zdravnika, naj si že nabavi računalnik ali pa pametni telefon. Diskriminacija, čeprav prepovedana, je še vedno med nami. Skupaj jo lahko ustavimo. Po raziskavi zagovornika načela enakosti, lansko leto kar tretjina prebivalk in prebivalcev Slovenije ni uspela priti do osebnega zdravnika takrat, ko ga je potrebovala. Problem so bile čakalnice, do katerih niso mogli priti, pa tudi avtomatski odzivniki. Mnogi so se trudili, klicali in svojega osebnega zdravnika niso priklicali. To pomeni, da so ostali brez zdravnika takrat, ko so ga potrebovali. In poseben problem je to za starejše in ranljive, ki niso imeli pomoči, ki niso znali uporabljati mobilnih aplikacij in tako naprej. Na njih ne smemo pozabiti. Tudi oni morajo imeti stalno možnost dostopa do osebnega zdravnika. Diskriminacija, čeprav prepovedana, je še vedno med nami. Skupaj jo lahko ustavimo.